Spoštovane, spoštovani, lepo vas pozdravljam na predstavitvi portala Fran, njegove 6. verzije, na kateri bomo pokazali, kaj smo na Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša, ZRC SAZU, pripravili v letošnjem letu na področju elektronskih slovarjev. Naj že uvodoma pozdravim naše sodelavce iz podjetja Amebis, hkrati pa upravičim tudi našega direktorja, ki vas vse lepo pozdravlja in se nam bo pridružil v nadaljevanju zaradi nujne obveznosti. Elektronski slovarji so seveda samo del naše dejavnosti, ki poleg priprave slovarjev, atlasov in pravopisa ter drugih priročnikov obsega tudi bogato raziskovalno dejavnost. Letošnji Fran v številkah bi bil videti nekako takole. 37 slovarjev, en atlas, dve svetovalnici, več kot 500 000, in to krepko več, slovarskih sestavkov. Doživeli smo že več kot 40 milijonov iskanj, vse to v 4 letih, odkar smo na spletu. Zavedamo se pa, da je vse to pripravljeno kot sad 73 let dela našega inštituta. V letošnjem Franu vam predstavljamo dva nova slovarja, prirastek 4 rastočih slovarjev, med številnimi drobnimi novostmi pa bomo še posebej opozorili na obogateno stran s statistiko iskanj, ki je seveda še obsežnejša in nam bo lahko zelo pomagala tudi pri iskanju besede leta. Sinonimni slovar, na Franu ga najdemo tule, je predstavljen najprej v delu, ki vam je znan že iz knjižne izdaje iz leta 2016 in pa v 2 popolnoma novih delih, ki smo ju pripravili deloma z nadaljno obdelavo slovarja in vizualizirali s pomočjo sodobnih tehnologij. Osnovni del slovarja v 33.770 sinonimnih nizih prikazuje več kot 250.000 sinonimnih razmerij. Na Franu boste tako lahko po sinonimih brskali prek 75.230 istočnic, od katerih so nekatere kazalčne, druge pa dominantne. Prikaz dominantnih istočnic je prilagojen spletnemu okolju, tako da je vsak sinonim klikljiv in se lahko zelo hitro sprehajamo po različnih slovarskih sestavkih. V ozadju bi vas moral zdaj spremljati filmček, glede na to, da ga naš računalnik ne mara, pa kar uživo. Skratka, če želimo informacijo iz sinonimnega slovarja, vtipkamo besedo hiša, poiščemo celotno geslo sinonimnega slovarja, nato pa lahko klikamo na katerikoli sinonim. Naprimer, hišica, pa pri hiši polžina, pa lupina, pa jajce, pa potem se prestavimo na bubo in tako naprej in tako naprej. Povsem nov svet se nam pa odpre s pomočjo 2 aplikacij, ki smo jih naredili v sodelovanju s Fakulteto za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru, in sicer sta nam pomagala Klemen Andrej Tkač in pa Milan Ojsteršek. Prva aplikacija,
z imenom grafični prikaz, podaja vizualizacijo medleksenskih pomenskih razmerij, predstavljenih v dominantnem slovarskem sestavku. Zdaj, kaj pomeni to za nas uporabnike, naj si bomo profesionalni uporabniki ali zgolj radovedneži. Sprehajali se bomo lahko po tako rekoč neskončnem svetu pomenskih povezav slovenskih besed in dejansko, kot bomo videli skoraj z odprtimi usti, spremljali, kaj vse nam ponuja na vides suhoparen slovarski opis, kadar ga uspemo vizualno prilagoditi človeškemu načinu povezovanja podatkov. Tu imamo namreč podpomenke, nadpomenke in še vrsto drugih stvari. Skratka, če smo na neki besedi, kliknemo na grafični prikaz in dobimo vizualizacijo določene besede, na primer besede hiša, vidimo besede, ki so z njo neposredno povezane, posredno povezane, gremo v gledališču je ravnatelj, iz ravnatelj na, seveda lahko gremo na ravnatelja šole in potem iz šole v učilnico in tako naprej. Hkrati pa se lahko še, če smo bolj otročji razposajeni, poigramo s celotno vizualizacijo. Dobro. Zdaj bo tako, kot če bi bili v reklamnih razmerih, bi potem rekli, vendar to še ni vse. Ne? Ampak ne bomo. Sprehajali druga aplikacija nam pa omogoča vizualno razvrščanje sinonimnih nizov v pojmovne skupine. Tu gre za povsem nov in samostojen dodatek k sinonimnemu slovarju, skratka za novo delo, ki ga knjižna izdaja ne vsebuje. Ob predpostavki pojmovne povezanosti leksikalno-pomensko sicer različnih leksikalnih enot, ali povedano po domače, pod predpostavko, da so si različne besede po pomenu vendarle vsaj deloma sorodne, je bila utemeljena zamisel o prikazu sinonimnih nizov v okviru posameznih pojmovnih skupin. Zdaj, kaj to spet pomeni v praksi? Če se vrnemo k naši hiši, gremo na pojmovnik in nam hišo najprej uvrsti med njej hierarhično podobne besede, na primer vse vrste bivališč človeka, bivališče človeka pa uvrsti v prostor in vse samostalnike, ki so doslej na tak način obdelani, nam pa uvrsti v nekaj poglavitnih skupin. Na enak način gremo lahko tudi od zgoraj navzdol, recimo iz prostora, gremo v prodajalno in nas zanima knjigarna in dobimo ustrezne podpomenke. Notranjo pomensko povezanost slovenščine si bomo torej lahko s spletnim sinonimnim slovarjem predstavljali prav neverjetno bolje, kot smo si jo lahko do zaslej. Za nekaj informacij o slovarju, še dodatnih, pa besedo predajam doktorju Andreju Perdihu. Dobar dan, prav lepo pozdravljeni. Spregovoril bom nekaj besed o sinonimnem slovarju, poleg tega, kar je Kozma že tako dobro povedal. Ko je pred dvema letoma izšel sinonimni slovar,
takrat še v knjižni obliki, smo lahko povsem konkretno ugotovili, kako veliko število besed v jeziku med seboj stopa v razmerje skorajšnje pomenske enakosti. Namreč v jezikoslovju je splošno sprejeto pojmovanje, da čisto prave sinonimije kot pomensko povsem enakih jezikovnih izrazov v jeziku pravzaprav ni. Zato kot sinonime v tem slovarju razumemo tiste besede in besedne zveze, ki imajo zelo podoben pomen in so potencialno zamenljive v določenem besedilu. Že takrat je bilo jasno, da bo slovar vključen tudi na portal Fran in pri tem vsebinsko dopolnjen z dodajanjem novih sinonimov ter razširjen tako, kot smo že slišali, da se celotni nizi sinonimov uvrstijo v pojmovne skupine. Ob pripravi elektronske objave smo iskali tudi možnosti prikaza na Franu, na načine, ki jih v slovenski slovari do zdaj nismo bili ravno vajeni. Tako smo pomenska razmerja prikazali v obliki mreže, kjer so skupaj zbrani sinonimi, delni sinonimi, protipomenke, podpomenke in besedne zveze s svojimi sinonimi. In kaj ob začetku veselega decembra prinaša sinonimni slovar na portalu Fran? December je čas praznikov in čas, ko se ob dolgih hladnih večerjih radi posladkamo z dobrotami, spečenimi po receptu naših babic. To se pravi tistih, ki jim tudi rečemo stara mama, stara mati, oma, omica, nona, nonica, babi, bica in še kako drugače. Praznične večere bo, upam, večina med vami preživela v dobri družbi svojih prijateljev in sorodnikov. Tisti pa, ki boste praznike preživljali z majhnimi otroki, lahko izbirate med celim morjem izrazov za vaše malčke, sončke, kratkohlačnike, čukce, froce in kričače. Ta zaslon, čeprav je kar velik, pa vendarle nima dovolj prostora, da bi sem prišli vsi izrazi, ki jih poznamo za naše male štrukeljčke. Poleg sinonimnih razmerij slovar prinaša tudi nekatera druga. Tako bomo v decembrskih dneh namesto bolj splošnih praznovanje in fešta večkrat bolj natančno govorili o njegovih podpomenkah, miklavževanje in silvestrovanje. Če se boste na praznovanje odpravili z avtomobilom, previdno vozite čez cestne ovire in sinonime te besedne zveze, torej čez grbine in ležeče policaje. Ker ljudje zelo različno praznujemo, se to odraža tudi v slovarju. Ne glede na to, ali bo vaše silvestrovanje bučno ali bolj tiho, ali boste bedeli dolgo v noč ali se zgode odpravili spat, ali bo praznovanje dolgo ali kratko, ne glede na to, sinonimni slovar slovenskega jezika prinaša tudi te protipomenke. Če boste v naslednjih tednih pošiljali praznične voščilnice, maile, SMS-e, MMS-e, tvite, se lahko pri pripravi seznama naslovnikov obrnete tudi na pojmovnik sinonimnega slovarja, kjer so v več kot 200 pojmovnih skupinah zajeti slovenski samostalniki. Med besedami, ki predstavljajo osebe v sorodstvenem razmerju, in pri tem upam, da so vaša sorodstvena razmerja kolikor toliko dobra, poleg že omenjenih babice in otroka najdemo seveda tudi sestro, brata, očeta, mamo, teto in strica. Seveda pa upam, da boste lepe praznike privoščili tudi osebam, s katerimi niste v sorodstvenem odnosu. Naj bo to prijateljem, znancem, sosedom, sodelavcem, gostom, ljubimcem, priležnicam, pajdašem, pač odvisno od vašega življenjskega sloga. Ne le medosebna razmerja, tudi sicer so besede v pojmovniku tega slovarja razvrščene v 7 glavnih pojmovnih kategorij. To so človek, žival, rastlina, prostor, snov in abstraktni izrazi. Več pa prepuščam vašemu raziskovanju. Najlepša hvala Andreju. Prehajamo na naš naslednji
novi slovar in to je vezljivostni slovar, na Franu ga najdete tule. Vezljivostni slovar Andreje Žele je bil prvič izdan leta 2008. Dolgo smo se spopadali z vprašanjem, kako ga približati neprofesionalnim uporabnikom ter vsem tistim, ki si želijo hitrih informacij o vezljivosti brez predhodnega poglobljenega znanja. Upamo, da nam je to uspelo s popolnoma prenovljeno predstavitvijo slovarske vsebine, ki ni bila samo v tehničnem smislu zahtevna, ampak je šlo tudi za vsebinsko zelo zahtevno delo, pri katerem sta še največ sodelovala avtorica in pa Janoš Ježovnik, ki bo slovar tudi predstavil. S pomočjo grafičnih rešitev, ki jih je zasnovala Duša Race, smo v besedi in sliki predstavili obvezno in neobvezno vezljivost slovenskih glagolov, ob tem pa tudi vse ostale spremljevalce posameznega glagola, če povem zelo nestrokovno. Skratka, predstavili smo tudi njegovo družljivost. Neprofesionalni uporabnik bo tako lahko hitro ugotovil, katera vezava je v besedilu zanj najustreznejša. Profesionalni uporabniki pa bodo s pomočjo grafične predstavitve lahko bistveno hitreje kot doslej dobili odgovor tudi na zapletenejša vprašanja. Besedo zdaj predajam tehničnemu pripravljavcu slovarja Janošu Ježovniku. Hvala. Torej, kot rečeno, ta omenjeni slovar predstavlja vezljivostne lastnosti slovenskih glagolov. Vezljivost ali valenca je lastnost glagola, da v stavku oziroma povedi nastopa skupaj z omejenim naborom stavčnih členov v specifičnih točno določenih oblikah, poenostavljeno rečeno. In vezljivostne lastnosti glagola so tudi tesno povezane z njegovim leksikalnim pomenom, kar pomeni, da pravzaprav iz same strukture nekega stavka lahko sklepamo na pomen in obratno vemo, kako se bo nek glagol obnašal skupaj s svojimi sopojavnicami, glede na to, kaj pomeni. Naprimer, če rečemo braniti koga ali kaj, pred kom ali pred čim, je v igri seveda drug pomen glagola braniti, kot če bi rekli braniti komu kaj, ne, v tem primeru prepovedovati, preprečevati. Slovar v spletni izdaji, kot je že omenil Kozma, to ponazarja z grafičnimi vezljivostnimi schemami, ki pa... ki pa ponazarjajo obvezno vezljivost, to pomeni tiste elemente, ki v nekem pomenu v sintagmi morajo biti prisotni ob glagolu, neobvezno vezljivost pomeni poenostavljeno rečeno tiste, ki morajo biti, pa tudi lahko niso. In pa družljivost, to pa pomeni pravzaprav neke dodatne elemente, ki laično rečeno podajajo informacije o okoliščinah glagolskega dejanja. In če si kar na primeru ogledamo v živo. Recimo glagol abstinirati se pojavlja samostalnikom v imenovalniku kot osebkom. Pomeni, da nekdo abstinira ali pa je mora abstinirati eno leto in tako dalje. Ne? Potem pa v nekem malo redkejšem pomenu danes, abstinirati koga ali kaj, se pravi prehoden glagol, pomeni pa nekaj drugega, ne? Pomeni v bistvu bojkotirati, ignorirati. Na primeru glagola delati se, torej s povratnim morfemom, torej dela se mrak, dela se noč, recimo, ne? Neprehodno. Pomeni nastaja, pojavlja se. V drugem pomenu, dela se mu bula, dela se mu nekaj na vratu, to pomeni spet nastaja, ampak vendarle z drugačno vezljivostjo. Ne? Mrak se nikdar ne dela komu. Ne v tem pomenu, vsaj. V drugem primeru, recimo, delati se komu, kaj, torej komu kot samostalnik v dejalniku, ne nujno, neobvezno, in pa delati se kaj, to pomeni dela se prijatelja, dela se mu prijatelja. Spet govorimo o nekem drugem pomenu.
treba seveda znati tipkat. Tako. Torej, dihati znova neprehodno, kar ponazarja ta schema. Pač biti zmožen zajemati zrak, torej zajemati zrak v pljuča. Samo diha, težko diha, diha, piše, kot bi ga štirje gonili in tako dalje. Potem v drugi sintagmi, dihati si v roke, spet v drugem pomenu, spet ne vdihavati zrak v pljuča in spet ven, ampak recimo pihati v tem primeru. Dalje, tako. Dihati za koga ali za kaj, diha le še za svoje delo in za svoje otroke. Znova pač vidimo, kako pravzaprav skladenska vezljivost vzročno, posledično nekako interagira s samim pomenom. Toliko mogoče na hitro, se da še po mnogo katerem glagolu takole bolj poenostavljeno sprehoditi, kot bi sicer v tiskani izdaji morali dešifrirati sheme in formule, s katerimi bilo to izraženo, tako da upamo, da bo to k pridu prišlo tudi pri besedilnih in besedilotvornih potrebah. Hvala. Najlepša hvala. Mi pa prehajamo na slovarje, ki jih že poznamo, vendar pa so v letošnjem letu še dopolnjeni, še izpopolnjeni in imajo tudi več slovarskih sestavkov. Novi e-slovar slovenskega knjižnega jezika, ESSKJ, raste zaenkrat bolj navznoter kot navzven, saj preizkušamo še najustreznejše konceptualne mikrorešitve, kar je pri tako velikih slovarjih s celovito interpretiranim gradivom na začetku običajno. Kljub temu pa smo tudi navzven letos uspeli pripraviti 815 slovarskih sestavkov, med njimi več izrazito raziskovalno zahtevnik. Slovar ima veliko sodelavcev, vsi so tu med nami, več o njem pa bo povedala vodja leksikološke sekcije, doktorica Nina Ledinek. Lep pozdrav, hvala lepa. Tudi letošnja izdaja ESSKJ, torej novega slovarja slovenskega knjižnega jezika, prinaša kar lepo bero sodobne slovenske leksike. Znova bi rada opozorila, da gre za povsem nov opis besed, torej, ki smo ga pripravili na podlagi analize sodobnih gradivskih virov. Kaj to pomeni? Raziskovali smo, v kakšnih pomenih, v kakšnih stalnih besednih zvezah, v kakšnih skladenskih zvezah in podobno, se besede, ki jih obravnavamo, uporabljajo v virih, ki so nastali nekako v zadnjih 10-20 letih. ESSKJ letos prinaša kar nekaj besed, ki jih v splošnih razlagalnih slovarjih slovenščine še nismo našli, prav tako pa jih ne najdemo tudi v drugih slovarjih na franu. Takšne besede so na primer paracetamol, stračatela, bronhiolitis, sajder, poganjavček, duplerica in podobno. Kot vidite, so to besede, ki jih vsi dobro poznamo, so pa našle pot v splošni razlagalni slovar šele z letošnjo različico ESSKJ. Mogoče opozorim še na to, da letošnja različica slovarja prinaša še eno novost. Prvič v splošnih razlagalnih slovarjih slovenščine so leksikografsko obravnavani simboli. Mi so vam letos pripravili opis nekaj merskih enot, naprimer za mililiter, deciliter, kilobajt in podobno. Za obravnavo v slovarju pri izdelavi ga slovnika se deloma upoštevamo tudi uporabniške zahteve.
Glede na vprašanja v svetovalnici smo se letos na primer odločili, da na novo opišemo besedo piranja z vsemi njenimi pisnimi dvojnicami in tako besedo znova tudi normativno ovrednotimo. Zdaj sem govorila predvsem o novih besedah v slovarju, seveda pa je treba opozoriti, da slovar prinaša tudi opis temeljnega slovenskega besedja. Na tem mestu bi rada opozorila recimo na istočnico čist in njeno besedno družino. Zakaj omenjam to istočnico? Zato, ker beseda čist v slovarju prinaša kar 24 pomenov in podpomenov, ki smo jim dodali opis še 4 stalnih besednih zvez in pa kar 25 frazemov. Med temeljno besedišče v letošnji izdaji sodijo še naprimer beseda čebela, sir, anonimen, talent, vlak, duhovit in podobno. Pri vseh teh besedah pa smo pripravili redakcijo celotne besedne družine. Zakaj govorim o temeljnem besedišču? V novi ESSKJ načeloma uvrščamo besede, ki imajo v Gigafidi nekako od 100 pojavitev naprej. Samo za primerjavo povem, da ima beseda čist v korpusu Gigafida nekaj manj kot 300 tisoč pojavitev, torej to gre res za temeljno besedo. V zvezi s čist, novi slovar bo povedal, kaj pomeni oziroma v čem je razlika, če rečemo, da je čisto okolje. Kaj pomeni, če rečemo, da je jazbec razmeroma čista žival, kaj so čiste tehnologije, kdaj sta čista alkohol in heroin, ne nazadnje pa tudi to, kdaj je kaj čisti dolgčas, kdaj rečemo, da je neki čisti posel, kaj so čiste linije, kaj čisti dobiček, kakšen je človek, ki ima čisto vest ali čisto srce in kdaj so na primer čisti športniki. Frazemi bodo dodatno pojasnili na primer, kaj je čista desetka, kdaj je kaj čisto kot solza, kdo ima čiste račune in kdaj je zrak čist. Seveda pa vsa gesla niso tako velika, nekaj gesel je tudi manj obsežnih, v slovarju so taka na primer cikovt, ki je v enem pomenu, ki je sinonim za enega od pomenov drozga, markacist, brivec in podobno. Posebej bi rada omenila tudi družbeno odgovornost, ki jo prinaša priprava temeljnih jezikovnih priročnikov, tudi ESSKJ. Letošnja različica vključuje kar nekaj besed, pri opisu katerih je treba biti še posebej družbeno občutljiv in preudaren. Ena od takih besed je naprimer enakopravnost in njena besedna družina. Obravnavali smo besede androgin, androginost in podobno. Posebej pa bi rada opozorila še na obsežen sklop feminativov oziroma poimenovan za ženske osebe. Takšne so v slovarju enologinja, fagotistka, golfistka, grafologinja in podobno. Spet omenjam samo tiste, pri katerih smo pripravili redakcijo cele besedne družine. Prijetna dolžnost, ki jo imamo vsako leto sodelavce slovarja, je, da se zahvalimo našim terminološkim svetovalcem. Letos se je njihovo število še povečalo. Pri pripravi letošnjih sestavkov nam je pomagalo 49 strokovnjakov z najrazličnejših področij. Z nekaterimi smo sodelovali povsem na novo, nekateri so nam pomagali že v preteklih letih. Skupno število strokovnjakov, s katerimi sodelujemo, je zdaj 63 in še enkrat bi rada rekla hvala, brez vas slovarja ne bi mogli pripravljati tako rekoč. Ker pa je danes mednarodni dan invalidov, se mi zdi res pomembno, da opozorim še na dvoje. Novi slovar prinaša povsem nov opis in novo razlago besede invalid in cele njene besedne družine. Pri pripravi smo sodelovali s strokovnjaki za sociologijo, pravo in pa predvsem tudi strokovnjaki, ki se ukvarjajo s področjem invalidnosti, tako v terminološkem smislu kot sicer. Poleg te besede z relevantnega področja slovar prinaša še opis besed gluho slepota, gluho slep in podobno.
Nekako v istem kontekstu pa bi rada omenila še eno pobudo, ki je nedavno prišla strani Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Kot veste, s kolegi že od vsega začetka, od prvega leta, ko smo objavili ESSKJ, uspešno sodelujemo in sicer na način, da slovar slovenskega knjižnega jezika povezujemo s slovarjem slovenskega znakovnega jezika. Tako boste tudi pri letošnjih sestavkih našli ikono s klikom, na katero lahko prehajate v slovar slovenskega znakovnega jezika. Kot rečeno, smo pa posebej veseli pobude naših kolegov, da bi jezikovne vire, ki jih uporabljajo uporabniki jezikovne skupnosti v Republiki Sloveniji, izdelovali nekako še bolj celovito in bolj sistematično. Prosili so nas namreč, če bi lahko geslovnik za prihodnje leto kar kmalo po tejle objavi poslali tudi njim, zato da bi njihova razvojna skupina, ki se ukvarja z razvojem znakovnega jezika, prednostno obravnavala tiste istočnice, ki jih bomo pojasnili tudi mi in da bi na tak način vzporedno z razvojem ESSKJ prihajalo tudi do razvoja slovenskega znakovnega jezika. To pobudo smo seveda z veseljem sprejeli in se veselimo še bolj poglobljenega sodelovanja. Se pa seveda zavedamo, da zaradi kadrovskih in pa finančnih omejitev ta razvoj mogoče ne bo tako hiter, kot bi vsi želeli. Zaključujem pa tole predstavitev samo še z nekaj etimološkimi ocvirki iz našega slovarja. Kot veste, je ESSKJ tudi prvi splošni razlagalni slovar slovenščine, ki ima vključene etimološke osvetlitve. Mogoče bo za uporabnike zanimivo izvedeti, da je beseda kikiriki, ki pač imitira oglašanje petelina, povezana z italijansko besedo kikiriki, ki pomeni izdatna zrna, da je beseda netresk s tem izrazom poimenovana zato, ker naj bi varovala pred strelo in da je beseda ričet v izhodišču pomenila sluzasto jed. Če sem ga pri tej interpretaciji kaj polomila, ne mi kolegi etimologi oprostijo, jaz vam pa vsekakor želim prijetno klikanje po novi različici ESSKJ na slovarju in predvsem upam, da vam bo dobro služil. Hvala lepa. Hvala, Nini. Naslednji povezani slovar in baza sta e-pravopis in pa pravopisne kategorije e-pravopisa. Gre za slovar in pa za bazo, s katerima prek realnih želja uporabnikov slovenskega jezika sestavljamo nov slovenski pravopis. Pri tem bi opozoril, da morda se še sami tega dovolj ne zavedamo, da gre za povsem nov metodološki postopek, ki nam napoveduje, da novi slovenski pravopis ne bo nekaj zaprašenega, ampak bo vseboval natanko tisto, kar od njega pričakujejo njegovi običajni uporabniki. Oba med seboj povezana priročnika nam bo predstavila doktorica Aleksandra Bizjak-Končar. Lepo pozdravljam vse. Danes bom v imenu pravopisne sekcije na kratko predstavila prenovitvene in dopolnitvene spremembe v novem pravopisu. Pravopis je eno temeljnih inštitutskih del, zato priprava pravopisnega slovarja ne more biti veličastno delo individualizma, ampak rezultat strokovnega dela skupine ljudi. Letošnji prirastek smo pripravili.
vodja pravopisne sekcije Helena Dobrovoljc in podporna skupina Tina Lengar-Verovnik, Urška Ošlak-Vranjek, Boris Kerem, Peter Weiss, Janoš Ježovnik in moja malenkost. Pravopisni slovar je namenjen vsakemu od nas. Želja skupine je, da uporabnika oborožimo z obvestilno bogatim priročnikom, ki se odziva na družbene novosti in spremembe v jeziku. V letu 2018 smo v e-pravopis dodali 1100 novih slovarskih istočnic. Čeprav je slovar samostojna enota, kot je že omenil naš novi predstojnik, pa nastaja kot del širše zastavljenega koncepta prenove pravopisnih pravil. Tak koncept pomembno vpliva na zasnovo slovarja, saj gradimo most med pravopisnimi pravili in slovarskimi gesli. Rast slovarja vodijo pravopisni členi ali bolje delo pravopisne komisije pri SAZU in ZRC SAZU. Komisija namreč posodablja pravopisna pravila iz slovenskega pravopisa 2001. S prikazom enega gesla bom ponazorila, kako se slovar opira na pravopisne člene, ki sprožijo pravopisne kategorije. Poglejmo si na primer geslo pomišljaj. Pri prenovi pravopisnega poglavja o pisnih znamenjih je pravopisna komisija med vsemi ločili obravnavala tudi pomišljaj in doslej pomišljaj uporabnik ni našel v slovarju, našel ga je samo v pravilih in ga moral aplicirati. Po novem, zdaj lahko uporabnik vtipka besedo pomišljaj v Franov iskalnik in dobi na zaslonu geslo z izpisom ustreznih zvez. V posebnem razdelku pa dobimo tudi podatke o ustreznem zapisu, se pravi, ali je ta pomišljaj stični ali nestični, vemo, da imajo uporabniki s tem veliko problemov. Zvemo, da obstaja predložni pomišljaj v pomenu od do, da uporabljamo pomišljaj pri urinjenih stavkih, pri naštevanju in tako dalje. Na tak način so obravnavana tudi ostala ločila. Pogledate lahko o klepaju, uklepaju, zaklepaju. Seveda tudi o vejici, najbolj osnovna uporaba vejice. Približno 22 takih ločil smo zdaj uvedli. Pravopisna kategorija o pisnih znamenjih obsega poleg ločil še splošna znamenja, kot so tilda, odstotek, matematična znamenja, kot so plus in minus, zvezdica, kot izpostavno znamenje. Pravopisna pravila pa smo dodali tudi nova znamenja, ki se uporabljajo v informacijski tehnologiji, in tako so prvič uslovarjeni nekateri izrazi z tega področja, na primer beseda ključnik kot slovenska ustreznica za angleško besedo hashtag. Poskusov Slovenije na te besede je bilo veliko, v pravopisu zdaj sprejeti ob besedi ključnik in lojtra. Za vsako od teh pisnih znamen seveda vznotraj gesla lahko pogledate tudi oneglašene pregibnostne vzorce, besedotvorne posebnosti, izgovorjavo in tako dalje. Na enak način kot pisna znamenja, torej v navezavi s prenovo pravopisnih pravil, smo v letošnjem letu oblikovali še 9 drugih novih pravopisnih kategorij. Ena od teh je na primer imena pokrajin, otokov in seveda vse njihove najbližje tvorjenke, tako na primer otok Trinidad, dobimo ime prebivalca, Trinidadčan, Trinidadčanka, ženska oblika, pridevnike na ski, pa tudi svojilne pridevnike najdete. Potem en tak nov problemski sklop je tudi poimenovanje praznikov, posebnih datumov, dnevov, mesecev. Nabor je precej razširjen glede na slovenski pravopis 2001. Imamo zabeležene tudi novejše praznike, kot vidite recimo dan Primoža Trubarja. Upoštevali smo praznike drugih verskih okolij in imamo tudi Ramazan, Ramadan. Teh novih pravopisnih kategorij je skupaj 10. Vseh kategorij v slovarju pa je zdaj 51. Vsako leto že obstoječe pravopisne kategorije posodabljamo, se pravi ne dodajamo ne uvajamo samo novih pravopisnih kategorij, ampak tudi tiste že narejene dopolnjujemo
Največji dodatek je bil letos pri imenih držav. Zajeli smo imena vseh držav seznama standardiziranih kratkih imen držav sveta, ki je bil usklajen v okviru Komisije za standardizacijo zemljepisnih imen Vlade Republike Slovenije. Najdete poslovenjena imena držav, za katere so se prej uporabljala neposlovenjena, naprimer Sveti Tomaš in Princ. Uvedli smo novosti znotraj geselskega sestavka, in, tako da se uporabnik lahko pouči o predložni rabi zemljepisnih imen, se pravi mestnik, kjer, rodilnik in tožilnik smo posebej zapisali. Pomembno je posebej pomembna so gesla, kjer v tožilniku in mestniku prihaja do mešanja paradigem ženskega in srednjega spola, tako da tukaj že v geslu napotimo uporabnika k bolj neutralni obliki, namesto veleposlanik v Norveški, veleposlanik na Norveškem. Novost so tudi doslej neuslovarjena imena mlajših državnih tvorb, kot naprimer vzhodni Timor, zahodni Kongo. Novosti je še veliko, ampak naj se tukaj zdaj ustavim in povem, da ko pogledate posamezno geslo, lahko namesto celotnega gesla kliknete na drugo ikonico e-pravopis, ki je zraven in tam se vam odprejo pravopisne kategorije. Ogledate si lahko, kaj je novega v posamezni kategoriji, katera gesla se vse tja uvrščajo, spremembe glede na slovenski pravopis 2001. Na marsikaj pa nas opozorite tudi jezikovni uporabniki v jezikovni svetovalnici, zato smo oblikovali še eno kategorijo, ki je ne generira pravopis, ampak smo ji dali ime pravopisne zanimivosti. Tam noter najdete na primer imena virusov in bolezni, o zapisu pletna smo se tudi s tem mnogo ukvarjali in je to geslo tudi šlo v slovar in še druge take zanimive stvari. Zdaj pa naj sklenem to predstavitev s številčnim podatkom. Slovar zajema obsežen fond besedja, 4774 gesel. Vodnik po pravopisnem slovarju pa so pravopisne kategorije, ki so hkrati dokument o normativnih premikih v našem jeziku, v obdobju od 2001 pa do 2018. Hvala lepa. Nadaljujemo s sprotnim slovarjem slovenskega jezika, na Franu ga najdete tule, ki nam ga bo predstavil dr. Domen Krvina. Gre za najbolj najstniškega med vsemi slovarji, zato tudi ni nič nenavadnega, da ga snuje naš doktor Krvina, ki je še posebej znan mladim, ki spremljajo televizijski kviz Male sive celice. Če nas skratka obiščejo iz osnovne šole, Domen vedno igra tu zelo pomembno vlogo in tudi, ko sem sam kdaj na šoli, me seveda vprašajo, če poznam doktorja Krvino. Tako da prosim. Ja, no, zdaj pa še nekaj za sproti, ne, da ne bomo samo pri težkih stvarih in res sprotni slovar nastaja, bomo kar rekli, nekako bolj sproti in prej smo slišali, da v splošnih slovarjih so večinoma, kot je ESA, kaj so večinoma besede, ki jih dobro poznamo in pogosto je leksikograf pripričan, nah, sej tukaj poznam vse pomene, vem, kako se to uporablja, potem pa je soočen z jezikovnim gradivom in vidi, da to čisto ne drži že pri splošnem besedju. Pa si potem misli, no, potem bom pa naredil nekaj za sproti, sej, to pa ne bo veliko dela, in tam pa propadajo še take iluzije, ker namreč pri sprotnem slovarju gre večinoma za tako novejše besedje, ki ga predlagajo sploh v zadnjih letih večinoma uporabniki, tako da podobno kot pri e-pravopisu in delno pri ESSK so pri sprotnem slovarju uporabniki nekako gonilo in jedro predlaganja novih besed in ko je treba opisati te besede, se izkaže, o tem nimamo pojma, ker večinoma gre za tako nove besede, ki jih
občasno še niti v besedilnih korpusih ni in potem iščemo gradiva vse posod, na spletu in tako dalje. No, pa vendarle tudi sprotni slovar s časoma od leta 2014, ko začel nastajati pa do sedaj, se je pokazalo, da tudi njega vendarle že zaznamuje določene regularnosti. Ko je besedje v slovarju v določenem letu je še precej novo, recimo ključnik, ki je bil menjen pri e-pravopisu, je bil uslovarjen lani, letos pa je že v e-pravopisu, medtem ko selfie, ki ga vidimo tule, je bil uslovarjen 2014 in takrat je bil razmeroma, pa ne bomo rekli čisto nov, se je dalo vpis narediti, ampak ni še imel domačega ustreznika. Dalo se ga je predlagati in letos smo dobili domači ustreznik kot sinonim, prej smo slišali nekaj o sinonimih, tukaj si upamo trditi, da gre bolj ali manj za to, za istega referenta. Skratka, dobil je sinonim sebek oziroma sebek, ki, če pogledamo nekoliko naprej, so ga tudi uporabniki največkrat predlagali. Namreč pri besedju, ki je izrazito novo in je prevzeto kot selfie, imajo uporabniki možnost glasovati. In kot vidite, to glasovanje se seveda začelo že 2014, so ravno za sebek oziroma sebek glasovali še največkrat. In o čudo, noben si ni mislil. Zdaj ne vem, ali gre dejansko za vpliv samega sprotnega slovarja, ali enostavno za spontan jezikovni pojav. Skratka, v letošnjem letu se je sebek oziroma sebek bil že dovolj uveljavljen, v gradivu je bilo že dovolj pojavitev, da smo ga lahko v slovarji, pomeni pa seveda isto kot selfie. S tem, da za razliko od selfija, pa sebek nima te vloge, ki jo ima pogosto prevzeto besedje, kar se v sprotnem kaže kot regularnost, namreč, da bi nastopal še kot pridevnik, vidimo tukaj selfie kot selfie generacija. In ta pojav je za novejše besedje razmeroma regularen, ampak to si bomo gledali še v nadaljevanju. Najprej si pa oglejmo še primer besede, ki je bila tudi uslovarjena že letos, namreč influencer, pa je že imela takoj slovenski ustreznik, domači ustreznik, sinonim vplivnež. Tukaj lahko zopet vidite pri influencerju, da tudi nastopa kot pridevnik. Kar se pa tiče vplivneža, da je bil takoj na voljo kot sinonim za influencera, lahko razlagamo s tem, da ne gre za toliko drugačen pomen tega, da bi kdo vplival na koga, pričem samo področje je nekoliko omejeno, ne vplival kar na splošno, ampak recimo zlasti prek družbenih omrežij na svoje sledilce, kaj bodo kupovali, kakšen bo njihov življenjski slog in tako dalje. Skratka, jezik je v svoji zalogi že takoj imel možnost in tudi tale znak SSK2 kaže, da beseda je že tam uslovarjena. Tukaj pa je njen pomen le nekoliko zožen, specializiran, lahko rečemo. Naj še omenim, da podobno kot SSK je tudi sprotni slovar, če je le mogoče, feminative, lahko trdimo, ne išče jih na vso silo, vendar pa jih išče načrtno in če jih najde v jezikovnem gradivu, jih takoj zabeleži in s tem prispevamo k potrjevanju slovarjev jezikovnih možnosti za poimenovanje za ženske oblike, zlasti za osebe. No, prej ste že videli selfie generacija, influencer marketing in tako dalje. Če v iskalnik na Franu, lahko v sprotnem, lahko kar splošno, napišete kot pridevnik, isto oznako uporablja tudi SSKJ, dobite besedje, ki poleg svoje samostalniške vloge nastopa potem še v pridevniški in če si malo ogledate, recimo backpacker, pa potem backpacker turizem, pa beach volley, pa coworking, coworking prostori, pa fixi, geek, geocoaching, pa potem zdaj hipster, influencer, glamping, potem recimo karite, nocebo in tako dalje. Vidite, da gre za predvsem za prevzeto besedje, čeprav ne izključno. Tukaj imamo primer jebi vetra, ki je bil letos pač uporabniki so predlagali, sprotni slovar občasno deluje tudi tako, če nikjer druge ni uslovarjeno, pa tudi beseda ni tako pogosta, pa vendarle se uporabljajo slovari, ampak jebi veter se tudi lahko rabi kot pridevnik, recimo jebi veter odnos pa ni prevzet. Skratka, vidimo pri vsem, kar se v jeziku dogaja, imamo neko regularnost, lahko rečemo prevzeto besedje, ampak ne izključno. No, če pridemo še do konca, recimo selfie, generacija, overland, selfness in tako naprej.
Kot lahko že po izboru besedja, ki je bilo tu prikazano, vidite, je sprotni slovar, podobno kot je bil SNB, kot zaključena celota, tip slovarja, ta pa zdaj, ker je odprt na odzive uporabnikov, rastoči, kot ste videli pri selfiju, ki je že bil slovarjem 2014, pa se sedaj širi geslo, je tip slovarja, ki se razmeroma hitro lahko odziva na družbene pojave, take in drugačne, kot se odražajo v jeziku, seveda ne povsem neposredno, ampak vendarle. In tak je tudi primer mikroplastike, ki je sicer izrazito nezaželen pojav, nažalost pa vendar se o njem precej govori in to sprotni slovar lahko hitro v slovari. Ampak podoben primer je bil pa tudi ključnik, ki pa ni bilo z njim nič narobe, je bil domači ustreznik, je bil tudi uslovarjen. Za nadaljevanje si želimo, da bo pojavov sprotnih v jeziku, na katere se bo lahko na predlog uporabnikov sprotni slovar odzval hitro, da bo takih pojavov, ki bodo pozitivni, čim več. In hkrati vas vabim, na zdaj smo šli že v nadaljevanje, hkrati vas vabim na brskanje po sprotnem slovarju, je pa to tako. Ni nujno, da ga sploh poznate, običajno, če besede sploh ne poznate, pa jo pišete v Frana, lahko je ne boste našli nikjer. Če jo boste našli, bo to običajno, če sploh ne poznate v sprotnem slovarju. Če je ne najdete nikjer, jo predlagajte kot uporabnik, te imate naslov, predlagajte novo besedo in zelo verjetno bo, kot je bil primer ključnika, najprej v sprotnem slovarju, v nadaljevanju pa lahko še kje drugje. Najlepša hvala. Najlepša hvala. Mogoče, če se navežem na Domna, za vse, ki niste slovaropisci, bi še enkrat izpostavil ta poseben poudarek. Slovarje se da brati in to je zelo zanimivo. Človek ne bi verjel, nekateri smo to začeli, verjetno se komu zdimo nenavadni za to, vendar pa poizkusite, se splača. No in zadnji od takšnih slovarjev, ki jih je vredno brati, je prav tako avtorski, gre za novi etimološki slovar slovenskega jezika, na Franu ga najdete tule, avtorice doktorice Metke Furlan, gre za znanstveni etimološki slovar, ki obširno obravnava etimologijo bolj in pa tudi manj znanih slovenskih besed. Kako zanimivost nam bo povedala avtorica in jo kar vabim. Lepo pozdravljeni. Že iz hitrega pregleda, pogleda na nove istočnice slovarja je razvidno, da med njimi izstopajo kletvice. Dejansko jih je nekaj več kot 20%. Številčnejšo obravnavo in razlago njihovega nastanka pa je sprožila sprva ena in sicer Ardigata, ki v SSKJ predstavljeno v zvezi Ardigata pijača bi se prilegla. Kletvica pa ima več variant, med njimi tudi Hardigata, ki je bila sredi 60-ih let prejšnjega stoletja v humorističnem časopisu Pavliha uporabljena takole. Hardigata, kakšne debele svinje imate na pobrežju, sem pohvalil tamkajšnje svinjerejce. Oni pa so se mi smejali. Kot kaže, jo danes pozna ali uporablja že silno redko kdo, v slovenščino pa je bila prek bavarske avstrijščine izposojena iz madžarščine, kjer sodobno Ardigata dobesedno pomeni od hudiča dan, to se pravi hudičev. V slovenščini pa se je ta kletvica križala s kletvico Prmejduš in njeno eufemizirano varianto Prmejdun in nastale so Arduš, Ardun, Harduš, Hardun. Ostale so pa obravnavane so nastale nekoliko drugače. Beseda Lotrič kot oznaka za malovrednega, nemoralnega, mladega fanta, fičfiriča,
danes ni več živa. V 16. stoletju pa je kot sinonim k besedi loter uporabil samo trubar, zapisana pa je bila kasneje le še v Kastelec Vorenčevem slovarju. Je pa pomembna, ker nam omogoča zanesljivo etimološko razlago sodobnega priimka lotrič, ki je torej nastal iz vzdevka. Etimološka obravnava besede butelj, neumen, omejen človek, tepec, je presenetljivo pokazala, da podobna v slovanskem svetu obstaja in sicer v ruskih narečjih, pskovskem in arhangelskem, kjer se glasi butlja in označuje robatega, grobega, nekultiviranega človeka. Ruski etimolog Anikin naše slovenske ni poznal, zato je pomislil, da je ruska morda v zvezi z rusko narečno butlja, steklenica, kar pa seveda ne drži. Manj je znano, no, tukaj je sinonimija, da Blitvi oziroma Mangoldu v Istri in na skrajnem zahodnem območju pravijo bleda oziroma množinsko blede, v Istri tudi bledes in pa bledeš. To je romanizem, ki je v slovenščino prišel po dveh poteh. V Istri so si ga Slovenci sposodili iz substratne istrijoščine, na skrajnem zahodnem območju pa je bila izposojena iz furlanščine. Podatek o tej besedi pa bo prišel prav tistim, ki bi recimo v Istri slišali za padenski praznik olja in bledeža, da bodo vedeli, da je ta hiperkorigirana oblika dejansko pomeni blitva. Jaz bi s te predstavitvijo končala, na koncu bi se želela samo zahvaliti še članom uredniškega sveta, ki so s konstruktivnimi pripombami pripomogli k izboljšanju končne verzije besedila letošnjih geselskih člankov. Hvala. Ob koncu najprej zahvala. Veliko zahvalo dolgujemo A-banki, kar je bila tehnična priprava in promocija letošnjega Frana kot nedovolj pomemben projekt zavrnjena na lanskoletnem razpisu Ministrstva za kulturo, nas je iz stiske rešila banka prijaznih ljudi in vsaj enkrat se je izkazalo, da lahko reklamni slogani tudi realno držijo. Druga zahvala velja že omenjenemu podjetju Amebis, Miro Romih, Luka Romih in Jurija Artičak so skozi celo leto pomagali pri prenosu slovarjev na splet, zadnje dni pa smo skupaj prebedeli. Z ekspresivno besedo bi lahko rekli, žurirali ob delu. Fran je bil tako dokončan danes ob 3.03 zjutraj, ko je Luka poslal zadnji mail. Še enkrat naj se zahvalim, no pa si zaslužijo aplavz. Še enkrat naj se zahvalim tudi Milanu Ojstršku in Klemnu Andrejcu Kacu iz Univerze v Mariboru, ki sta nam pomagala pri grafičnih predstavitvah sinonimnega slovarja. Van je predvsem Klemen uložil veliko dela. Zanimivo je, da ko smo se začeli pogovarjati o tem projektu, je bila neka računalniška presoja, sej to bomo brez problema zelo hitro naredili in takšna
presoja je pri mnogih zelo pogosta, no, ko smo se spravili v delo, se je ta zelo hitro razvlekel na dobrih 6 mesecev, kar precej trdega dela in sodelovanja, ki ga je pa z naše strani vodil Andrej Perdih. Vsem sodelavcem bi tudi čestital za res dobro opravljeno in zelo požrtvovalno delo. Lepo je biti v službi na inštitutu, kjer ne delamo zgolj dobrih slovarjev in raziskav, ampak kjer mora sicer novopečeni predstojnik včasih celo priganjati sodelavce, naj gredo počasi le domov in nehajo delati. Čisto za konec sem pustil 3 ocvirke. Prvi je prenovljena statistika, ki nam ponovno kaže tudi, katere besede smo letos najpogosteje iskali in katere smo iskali relativno pogosteje kot v lanskih letih. Tu so na primer genijalen, žena, govedo, izvor, performance in tudi ena malo bolj grda beseda. To so na primer letošnji zmagovalci po prirastu v iskanju. Za to grdo besedo ne vemo, ali Fran postaja tudi nadomestilo za pornografske strani, ali pa je imela dejanski vpliv, sem šel malo raziskovati, neka knjiga o sicer z lepo besedo poimenovanem človeškem organu, ki je tudi v sinonimnem slovarju. Druga stvar, vse vas vabim, da počakate 26 minut in se udeležite posveta o terminologiji na področju invalidnosti, ki sledi v tej dvorani ob 11:30. Sodelavce pa s hvaležnostjo vabim, da danes v tajništvu dvignejo majhno pred Miklavževo darilce in si ogledajo novo inštitutsko pridobitev, za katero je poskrbela naša knjižničarka Alenka Porenta, knjigomaro. V njej lahko dvignete in pustite strokovne in leposlovne knjige, vabljeni seveda tudi vsi od zunaj na inštitutu smo vas veseli in vas bomo sprejeli, če vas bo malo s kavo. Že vnaprej ste vsi vabljeni in to pa res vsi, tudi nasprotne predstavitve del našega inštituta, kjer o naših izdelkih spregovorimo bolj strokovno in bolj obširno. Hvala vsem za pozornost. Skupaj s sodelavci sem vam tudi na voljo še za kako vprašanje. Zelo kratko in preprosto vprašanje, kako je s prostim dostopom in uporabnostjo, ali pa bo, če še ni celoti? Ja, vsi naši slovarji so prosto dostopni, noben slovar ni omejen, vsi so brezplačni, velika večina pa jih je tudi v odprtem dostopu zdaj že na repozitoriju Klarin in tako bo tudi v prihodnje. Še kako vprašanje?
Če ne, vam vsem želim lep dan, ne pozabite na posvet in lepo se imejte. Hvala v imenu vseh za vaš obisk.